mogoče na osebni vidik, starejši si, bolj te sprejimajo, oziroma starejši si, ljudje te poznajo, vejo, kakšen si in te sprejimajo takšnega, kot si. Seveda z nekim spoštovanjem mogoče in mogoče se bodo večkrat obrnili zdaj name za kakšno stvar, za kakšno pomoč. V poslovnem svetu je pa to kar zelo pomembno. No? Tudi kar zadeva študija nadaljavo, ker je nekaj drugačnega, ko so v svetu je to že uveljavljeno, v Sloveniji še ni. Slišala sem veliko pozitivnih argumentov, eni malo manj pozitivni, ampak menim, da bi mogel vsak to probati, vsaj zaradi izkušenj, ki jih dobiš.